A veš, kaj me najbolj navdihuje v življenju? Preproste stvari. Take, ki so najmanj zakomplicirane. Ampak ni bilo vedno tako. Včasih so se mi preproste stvari zdele bedne, premalo zanimive. Ampak bolj kot sem potovala in odkrivala dežele, sploh tiste izven Evrope, sem ugotovila, da se inspiracija skriva v preprostih stvareh. V malih detajlih. V bistvu se mi zdi, da se moraš vsaj enkrat v življenju znajti sredi ničesar in ugotoviti, da si odvisen samo sam od sebe. Tako je bilo, ko sem enkrat sredi Gambije ostala brez prevoza, brez telefona in brez denarja. Sama. In takrat bi si lahko rekla, vse je brez veze, pa ostala sredi gozda. Ampak sem našla izhod in v tej izkušnji našla samo sebe. Od takrat opazujem svet bolj natančno. Moja strast je video. Karkoli v povezavi z gibljivo sliko pravzaprav. Že ko sem shodila, mi je oči dal v roko ena stara kamera, ki je bila moj prvi pogled na svet skozi objektiv. In tako so začeli nastajati moji prvi videi, ki so razkrivali moj pogled na svet. Pred vsakim snemanjem, ne glede na projekt, se skrbno pripravim. Vedno si zamislim eno končno linijo, ki jo potem postopoma nadgrajujem, popilim detajle. Vizualiziram in skiciram si vsak kader, razmišljam o atmosferi in o tehničnih aspektih, ki mi jo omogočajo, da manipuliram sliko. Ena predvidela. Procesa izdelave videa se lotim z vidika slikarstva. Celoten ustvarjalen proces doživljam tako. Včasih je težko razložiti, kaj točno izvajam in ustvarjam, ker ljudje vedno mislijo, da je snemanje namenjeno samo igranemu ali pa dokumentarnemu filmu.
Ampak v mojem primeru gre za preplet različnih svetov. Ogromen del mojega ustvarjanja je eksperimentalen. Nekaterih stvari ne morem napovedati vnaprej in se prepuščam zunanjim vplivom in inspiraciji. Ja, jaz sem za to torbico vzela. Največja strast v procesu mojega ustvarjanja je svetloba. Ne glede na to, kje sem, jo vedno preučujem in opazujem. V naravi, v mestu, na steni v mojem ateljeju. Vedno se spreminja in ustvarja nove svetove. Dan je vsak dan drugačen. Zelo rada ustvarjam v naravi. Rada imam kontrast, ki mi ga da sproščujoč šum gozda po napornem delu v mestu. Hkrati je narava zame tudi največji izziv, saj svojega dela ne moreš tako nadzirati kot v studiu. Vreme se konstantno spreminja in dobro moraš razmisliti, kaj boš vzel s sabo, še preden odideš na snemanje. V naravi ni 1000 poskusov, uspeti mora v najkrajšem času. Gre za boj z naravo, ampak hkrati za harmonijo in balans, ki jo iščemo v vsaki sekvenci. Dobra postavitev luči je ključna za izgradnjo atmosfere, ki jo želiš prikazati v videu. Ali pa v filmu. Zato so potrebne skrbne predpriprave in dobra vizualizacija, še preden odideš na snemanje. Moj recept za manipuliranje svetlobo so ogledala. V svojih delih jih pogosto uporabljam in kombiniram z lučmi. Sploh na težje dostopnih terenih so se ogledala izkazala za zelo uporabna. Na posnetkih pa svetloba deluje zelo organsko in naravno, ne motečo za oko. Ampak digitalen svet videa dopušča tudi večje manipulacije in eksperimente. V zadnje čase pogosto razmišljamo o ustvarjanju z različnimi barvnimi filtri za luči in njihovimi efekti v naravi. Različne atmosfere, ki jih dobimo z barvami, lahko čisto spremenijo občutek v filmu. Skozi različne atmosfere ustvarjam poezijo, ki nastaja sočasno s snemanjem. Skozi poezijo videa in besede združujem in prikazujem različne tematike, ki so del naše družbe. Poezija je luč, ki tiho boža grobo strukturo lesa in nam podzavestno prikazuje podobe našega življenja. Slikanje je tiha poezija in poezija je slikanje, ki govori.